za poslanik Murski blok. Zdajmo. Ena. Spodi si se pišno. Jaz spodi se pišno. Stavaš, ti se preš. Tri. Stavaš, ti se preš. Stavaš, spodi. Pet. Šest. Sedem. Še malo. Osem. Še malo. Spodi se stavaš. Desetka. Devet. Še malo. Stavaš. Čebron. Greš gor, kolena skupi, greš dol, kolena skupi bolj. Zdaj,
Dajmo še! Dajmo še! Še nazaj, še nazaj, ko se lahko smiriš! Dajmo še nazaj, no! Če se smiriš lahko, lahko še delaš, dej! Dajmo, da vidim, če lahko! Ja, hude noge imaš! Dej! Dajmo! Dva! Tri! Dajmo še, Miki! Štiri! Dej! Pet! Dajmo še par! Dej, pridite sem, no! Šest, dajmo psiko, dej, sedem, dajmo še dva, dajmo še dva, osem, gremo še, še eno, še eno, ok, gremo tam na počepe, si še skor, sem počepe, brez teže si pušaš dol, s koleni naprej, telo pa nazaj držiš. Kolena naprej, telo nazaj, ne, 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 koleni naprej, telo pa nazaj, tako, tri, telo nazaj. To je še nekaj, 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 Čelo, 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 čelo. Špari se naši s naslednjo serijo. Nasledamo najkoč. Demo. Ja, tako da tako dalje obi, v konca, da nam se prijema. Tako da tako da tako da. Gremo še deset. Ena. Dva. Tri. Štiri, pet, šest, sedem, osem, devet,